Zvezdice, zvezdice, spremenite se v drevo. Želela bi, da se spremenite v drevo, tako z veliko lučkami. Poznate to igro? Pa vas morda že zanima, kaj bomo danes počeli? Nam bo kaj več povedala in pokazala predvsem Rebeka iz centra plesa. Rebeka, se slišimo? Zdravo! Zdravo, dobrodošla v našo razgibano šolo. Danes nam boš predstavila nauk o ravnovesju telesa, uma in duha. Danes bomo v bistvu spoznali jogo, je tako? Pa mi povej, ali je joga primerna tudi za otroke? Ja, joga je primerna za res vsakogar, za in za mlajše in za starejše. Mes se dela dosti na moči, na raztezanju, pa predvsem pomembno je tudi dihanje. Tako da danes bom skozi vse vaje tudi dosti govorila o dihanju, da je treba izdihniti, da je treba vdihniti, tako da se res celo telo aktivira pa spusti. Super, odlično. Jaz se že veselim in upam, da tudi vi, otroci, želim vam, da se spremenite v vse možne oblike, predvsem pa, da uživate. Izvoli, Rebeka, beseda je tvoja. Hvala. Ok. Dobro. Nič bomo kar začeli, ne bomo nič zgubljali s časom. Najboljše, da se kar postavimo. Stojimo pa tako, da imamo za sabo nekaj postura. Ok. Stopala imamo skupaj. Pa se postavimo točno tako, da se lepo prizemljimo v tla, cela stopala imamo na tleh, lepo razporejeno težo, roke imamo v telesu, se lepo skozi glavo podaljšamo gor, dihamo, par vdihov, par izdihov, gremo skupaj vdih, izdih, ramena se lahko rahlo premikajo zraven, gremo bolj vdih, izdih, še dvakrat, vdih skozi nos, izdih skozi usta, pa še zadnjič vdih in izdih. Ok, podaljšamo prste proti tlom, stegnemo roke in zdaj gremo z rokami nad glavo, z dlanmi skupaj vdih in z izdihom se stegnemo rokami na stran, zaravnamo hrbtenico, spustimo telo dol, zadravimo gležnje ali za koleni in se čim bolj povlečemo z izdihom proti nogam, probamo stegovati hrbtenico, vrat je sproščen, glava visi, dihaš globoko, vdih skozi nos, izdih skozi usta, še enkrat vdih, izdih. Ok, zdaj roke počasi spustimo v tla, čez pokrče na kolena, počasi čez hrbtenico zrolamo gor, glava bude zadnja, roke so sproščene. In ponovimo še enkrat z rokami na glavo, vdih, pogledamo gor, z izdihom z rokami na stran, počasi spustimo dol, spet zagrabimo noge, se povlečemo zraven, ostanemo vdih. Izdih in še vdih, izdih, izdih. Ok, roke spustiš v tla, pokrčiš kolena, počasi zrolaš gor. Ok, ponovimo še enkrat isto z rokami na glavo vdih, zravno hrbtenico z rokami na stran, z izdihom gor. Zdaj roke pustimo na tleh ali kolikor pač gre dol v predklon. Ok. In z vdihom pogledamo gor, se dotaknemo kolen, probamo čim bolj stegniti hrbet, pazimo, da nimamo ukrivljene hrbtenice ali da smo preveč usločeni, čim bolj poravnaj, težko imamo še vedno na nogah. In z izdihom spustimo dol. In ponovimo še enkrat. Vdih, pogled naprej, stegni hrbet. In izdih skozi usta, spustiš dol. In gremo še vdih. In izdih.
inside B to B. In easy. Ok, dacă este poziția cu ceas, iznogami od korata nazaj. Boki naj ostane visoko, zvoju poziciji strešice. Zdaj se pa tukaj z rokami potisnemo nazaj, probamo pete prilepiti na tla. Pazimo spet, da nismo preveč usločeni ali izbočeni. Res boke potiskamo proti stropu, roke so fest aktivne, komolice so ravno pokrčeni. Ok, in od tukaj narediš par korakov na mestu, čez pol prste, izmenično, desna, leva. Še vedno potiskaš ramena stran, ušes. Ok, in zdaj nadaljuješ s hojo proti rokam. Počasi preneseš težo na noge, stopala bomo spet skupaj, visimo. In čez pokrčena kolena, počasi zrugamo gor. Ok, idemo še enkrat, zavrnemo dih nad glavo. Izdih, počasi spustiš dol. Spet roke na tleh, odkorakaš nazaj na strešico. In raztegneš. Z izdihom poglobiš pozicijo. Ok, in zdaj se od tukaj počasi spustiš na tla na kolena. Smo na vseh štirih, pazimo na malo zapestja pod rameni, komolci ravno pokrčeni. Popek stisnemo noter, pazimo na malo lepo ravno hrbtenico. In iz te pozicije stegnemo levo nogo nazaj, desno roko naprej. Gledamo v tla in tukaj zadržimo. Dihamo. Probamo res čim bolj podaljšati roko in nogo. Ok, in od tukaj počasi pokrčiš nogo, zagrabiš nad oziroma gleže. Dvigneš koleno više gor, gledamo čez desno ravno nazaj. Dih. Izdih. Še dvakrat dih. Izdih, vleči nogo gor, še zadnjič vdih. In izdih, ok, počasi spustiš, menjaš, stegnemo levo roko, desno nogo in zadržimo. Dihamo, lepo enakomerno razporedimo težo na roko in na nogo. Ok, zdaj pokrčiš, zagrabiš gležniček oziroma mat. Dvigneš nogo više gor, potiskaš nad nazaj, gledaš čez levo ramo, dih, izdih, dviguj se meni z desnega ramena, dih, izdih, in zadnjič vdih, izdih, ok, počasi spustiš. Se spet postavimo na pol prste, se raztegnemo v strešici, se odrivamo od rok, pete potiskamo v tla. Ok, zdaj pa od tukaj z desno nogo stopimo naprej meri dlani. Sprednja noga je v pravem kotu, to je koleno imamo nad gležnjem, leva noga zadaj je stegnjena. In od tukaj se odzivaš z levo peto naprej nazaj. Čim bolj sproščeno v bokih. Ok, levo roko postaviš ob desno stopalo. Bomo stegnili desno roko naprej in štirikrat krožili nazaj. Ok, vsakič pogledaš za roko. In greš vdih naprej, izdih nazaj. In dva naprej, izdih nazaj. In tri naprej, dolga roka, izdih nazaj. In zadnjič vdih, izdih nazaj. Ok, roke odložimo na tla, odložimo na tla še levo koleno. Nogo spustimo na tla, se odpinemo od desnega kolena gor. Boke spustimo še niže, kot gre. Za izdihom dol. Dih, izdih, lahko zapreš oči, če ti pomaga, vdih, izdih, ok, se spet postavimo na roke, postavimo levo nogo,
dvignemo desno nogo proti stropu, gor, smo v strešici, zadrži, levo peto potiska na tla. Ok, desno nogo počasi spustiš in gremo desno za levo, če stopimo naprej na dlani. Lepo poravnamo, stegnemo hrbet, vrata podaljšan, zibamo naprej nazaj, z desno peto. Čim bolj sproščeno, globoki. Imamo čutek, da te nekdo vleče skozi glavo naprej in skozi stopalo zadaj nazaj. Da dobimo čim bolj dolgo linijo. Čez peto, čez hrbet, skozi glavo. Ok, počasi vstaješ. Postavimo desno dlan ob stopalo, levo roko stegnemo naprej. Izdih nazaj. In vdih naprej. Izdih nazaj. Še vdih. Izdih nazaj. In zadnjič vdih. Izdih nazaj. Ok. Koleno počasi na tla. Nato spustiš dol. Se odrineš od levega kolena gor. Res se aktivno potiskaj stran od leve noge. Da se ne nastanjamo, ampak poglobiš pozicijo, boke spustiš niže, ramena spuščaš dol, dihaš. Ok, se postavimo na roke, postavimo nogo, že dvignemo levo nogo proti stropu, raztegnemo. Ok, levo nogo počasi spustiš. In zdaj z rokami prikorakaš nazaj proti stopalu, težo prenesemo na noge. Tokrat stojimo paralelno v širini bokov. Ok, in se od tukaj spet se zagrabimo za nogami, se povlečemo zraven. Ok, rahlo pokrčimo kolena in počasi zravnamo gore. Ok, dobro. Stopala imamo skupaj. Zdaj pa spet dvignemo roke na glavo, da imamo skupaj. Zdaj v nogo stopimo korak nazaj, še vedno imamo težo na desni nogi. Ok, bomo od tukaj spustili telo v lastno, kot to pomeni. Istočasno, ko spuščam klub, dvigujem levo nogo. Roke podaljšam na stran, probam poiskati eno točko na tleh, se skoncentriram, stojim, stegnem stojno nogo, diham, se skozi roke vlečem ven, skozi glavo naprej, skozi levo nogo nazaj. Ok, z izdihom počasi spustim glavo dol v predklon in zdaj levo nogo dvignem čim više gor. Se vlečem proti nogi, vdih, izdih, vdih, izdih, še zadnjič vdih, izdih. Ok, levo nogo pokrčim, počasi stopim skupaj, stopali in čez pokrčena kolena. Čez bretenca, zrolam gor. Ok, ponovimo isto še na drugo stran, to je roke na glavo vdih, da mi skupaj z desno nogo stopim nazaj, težo imam na levi nogi in zdaj počasi stegujem roke na stran, spuščam glavo dol, desno nogo gor, nastavka, stojiš, dihaš, poiščeš eno točko na tleh, se skoncentriraš. Še malo. Ok, se spustimo počasi v predklon. Desna noga gor, odpiraš v boku, se vlečeš proti levi nogi. Dihaj.
rođaci pokrčiš, stopiš skupaj, pokrčiš kolena i počasno se rogaš gore. Ok, dobro. Znate će smo že pri jogi, ne smijemo spustiti drevesa. Dobro? To je isto dobra volja za balans, za ravnoteže. Bomo pa najprej levo koleno dvignili visoko gor k sebi, ga povlekli gor, pazimo, da se s telesom ne obešamo nazaj, lepo ravno v tenicah, vlečeš koleno, krčiš molce, dihaš. Ok, in zdaj zagrabiš levo stopalo, stopiš na notranjo stran desne bedrce, ok, pes držiš fleks, stopalo potisni res čim više gor, ok, od tukaj damo dlani na glavo skupaj, in smo v drevesu, ramena spuščamo dol, odpiramo levo koleno, stojna desna noga je stegnjena, še fejš, podaljšamo gor, desno stopalo potiskamo v tla. Ok, počasno spustiš, levo nogo in menjaš, desno koleno visoko gor k sebi. Vleči koleno gor, ramena stiskaš dol. Ok, z desno roko primemo desno stopalo, pazimo, da nas ne vrže. Stopimo na levo medico, čim više stopalo gor, dlani nad glavo skupaj. In zadrži, dihaj, odpiraj desno koleno na stran. Roka visoko gor, dlani skupaj, dolgi prsti. Še malo. Ok, počasi smo počel roke, spustiš noko dol. Ok, ako malo streseš, tako, pa za na konec, se še sedemo na tla. Stegnemo noge pred sabo in gremo z rokami vdih. Z izdihom daleč čez, probaš prijeti stopala, če gre ali pri kolenih, se vlečeš k nogam, steguješ hrbet, probaš telo spustiti z vsakim izdihom malo nižje. Ok, počasi zravnamo gor in spet prekrižamo, prekrižamo noge, točki sed, gremo naprej na vse štiri. In se od tukaj počasi spustimo dol na trebuh, pa bomo naredili še eno ladico, jaz temu rečem čolo, ok? Primemo stopala, dlježnične marte z obima rukama in zdaj od tukaj dvignemo glavo gor, dvignemo noge, probamo čim bolj potiskati trebuh v tla, se z glavo dvigujemo gor, z marti z nogami potiskamo nazaj, imamo občutek, da nas nekdo za roke vleče nazaj. Čim više gor. Ok, in zdaj iz te pozicije, to pozicijo probamo obdržati in se prekucnemo na desni bok. Hop! Fejst, potiskaš boke naprej. Dihaj. In zdaj spet dvignemo na sredino. Hop, zakoncaš. Visoko gor. Pa gremo še na levi bok. Hop! Dihaš. Še vedno vlečeš roke nazaj. In greš nazaj na sredino, pa gor, malo še zadrži. Ok, počasi spustiš noge na tla, dlani pod ramena, se dvignemo gor, se dvignemo ven iz ramen, pomolce so ravno pokrčeni, gledamo proti stropu, smo v kobri, ramena potiskamo dol. Ok, počasi od tukaj gremo z boki nazaj proti petam, kolena lahko rahlo odpremo na stran, spustimo telo vmes, roke podaljšamo daleč naprej, čelo položimo na tla in sprostimo, dihamo, globoko. Izdih. Še dvakrat vdih. Izdih. In zadih.
zadnji čudi. Izdih. Ok, se počasi dignemo gor. Rahlo zapremo koleno skupaj, pa naredimo še zadnjo stvar. Z levo roko primemo levo peto, dvignemo roke gor, potisnemo naprej. Desno roko podaljšamo daleč nazaj, spet gledamo čez levo ramo dol v tla. Stiskamo popek noter, dolgi vrat, pazi, da ne lomiš. Lepo podaljšaj, ramena stiskaš dol. Ok, počasi menjaš, spustiš z izdihom. Primeš desno peto in dvigneš gor, potisneš boke naprej, dolga leva roka. Ok, počasi spustiš. Tako, evo, se postavimo na vse štiri, pa gremo čez eno strešico, torej na pol prste z boki gor. Še enkrat raztegneš, potisneš pete v tla. Ok, z nogami počasi prekorakaš naprej, dolgi. Stopala damo skupaj, prepletemo prste za sabo, probamo dati dlani skupaj, stegnjene roke nesemo čez. Sprostimo vrat, zadržimo. Kolena so lahko rahlo pokrčena. Težo imamo spredaj na prstih, na stopalih. Ok, roke počasi spustimo v tla. In čas pokrči na kolena. Počasi čas vretenca. Zrolamo gor. Ok, evo. In je to to. Kako si zaploskati doma? Preživeli smo. Ne? Me veseli, da ste se malo razgibali z mano, upam, da smo zdaj malo bolj mehki. Jaz uživala, upam, da ste tudi vi, tako zdaj pa predajam veselo naprej. Najverjetno, Rebeka, kako gibčna si, bravo! Zelo lepo si nas prelevila v vse možne oblike, tudi drevo. Zahvaljujem se ti za danes, hvala ti in se vidimo prihodnji teden spet v petek. Ne pozabi nam poslati risbice za nagradno igro in pa želim ti lep vikend. Uživaj, hvala. Lepo se imejte. Hvala. Spet moram pohvaliti vas, otroke, čudovite umetnike, ki ste nam poslali risbice in bom vas spet prebrala, da koga ne pozabim. Sara iz Mirne peči, Teja iz Pesnice, Lana iz Maribora, Zoja in Zarja iz Vipave in pa še ena Zoja iz osnovne šole Kuzma. Hvala lepa še enkrat, vas pa ponovno vabim, pošljite nam vaše umetnine, risbice, ki jih zbiramo do ponedeljka 21. decembra, ko bomo kasneje izvedli tudi nagradno žrebanje. Lep vikend vam želim. Uživajte, spočite se, napolnite se z močmi in se vidimo v ponedeljek, ko bo z nami ponovno razgibana šola. Adios!